To je 12 ekip in veste, kaj se je med tem zgodilo. Ne boste verjeli, kako je šlo vse skupaj hitro. Znanje je danes, kot zgleda, silovito, kajti vse tekmovalne ekipe so že zaključile odgovarjanje na polfinalna vprašanja. Bravo! Poklicali bomo Ines in pa Katjo. Ines, Katja. Živa. Ines, Katja, je že konec? Se slišimo? Ja, še malo. Odštevamo minute. 3, 2, 1, konec! Super, čestitamo vsem. Predlagam, da se nam kar pridružite in skupaj z vami pogledamo rezultate polfinala. Pripeljite jih. Okay, veseljem se vam pridružimo in mislim, da so te tekmovalci kar en pospešek dobili, ne? Tako. Vi s pospeškom priletite sem, da bo pospešek večji, jih dajmo seveda pričakati z našo himno. Čej, čej, kule! Čej, kofisa! Kofi sulanga! Majne čulanga! Čej, čej, kule! Čej, kofisa! Kofi sulanga! Majna čulanga, čej, čej, kule, čej, kofisa, kofisulanga, majna čulanga, čej, čej, kule, čej, čej, kule, čej, kofisa, čej, kofisa, kofisulanga, kofisu. Majna čulanga, majna čulanga, čej, čej, kule, čej, čej, kule, čej, kofisa, čej, kofisa, kofisulanga, kofisulanga, majna čulanga, majna čulanga. Evo, dragi tekmovalci, to je bila naša navijaška himna za vas. Pridite vsi pred odr, lepo prosim. Vse tekmovalne ekipe pred odr. Kaj ti v nekaj trenutkih boste zvedeli, kaj ste dosegli? Je vseh 12 ekip tukaj? Tekmovalci, dejte še vi se zdaj malo sprostiti. Pogledamo rezultate. Dobro. Lepo, da se tako veselite. Super in edino pravilno. Naj vam povem, naj vas samo spomnim, da to še niso končni rezultati, daleč od tega. Čaka nas še veliko napetih trenutkov. Prišteti moramo še točke eko izziva. In potem je še finale prvih treh tekmovalnih ekip. Je pa dejstvo, da so na prvih petih mestih trenutno, oziroma na četrtem in petem enako število točk, ampak seveda na petem mestu, ker je več časa porabila, je Eko Banda, osnovna šola Lovrenc na Pohorju, peto mesto. Pršuti na četrtem mestu. Na tretjem Eko Asi. Na drugem Besni biologi. In na prvem Primorci Dolgopolci. Ines, Katja, povprašate kaj tekmovalce? Ja, no, koliko časa ste se pripravljali na tekmovanje? En teden. A je bilo kaj treme med tekmovanja? Mal, jo. Kaj pa koncentracija je? Kdaj pa puščala? Ne. A ste imeli skozi koncentrirani in ste imeli skozi koncentracijo? Ja. No, kako pa se ujemate v timu? Zelo dobro. A imate kakšnega vodja in poslušate njegova navodila? Ja, Stevena. No, super. Ne,
Kaj pa časovne omejitve, kako se spopadate z njimi, a se kdaj že naredili tako, da je, da glihko bi rešili nalogo in zazvonil konec? Ne. Ne, vam je kar išlo s časom. Super. Evo, Gašper, to je to. Super. Če kdo kaj ve,